majda brokoli, niti majda koleraba, še manj pa majda petršilj. Moje ime je Majda Koren. Imam dva poklica. Sem učiteljica in pisateljica. Ker sem pisateljica, vedno nosim s seboj zvezek, kamor si zapisujem ideje. In tako lahko tudi zdaj le pokuham v zvezek in pogledam, kaj piše noter. Rada imam ajvar, avto, avtobus, aligatorje in avione. No pa, če gremo po vrsti, najprej sem bila majhna deklica. Pa nič dekliška. Zelo rada sem bila oblečena v kavbojke in puli in najraje sem ob popoldnevih igrala nogomet s prijatelji. Potem sem rasla in rasla in rasla in kar naenkrat postala mama. Takrat, ko sem postala mama, sem tudi začela pisati zgodbe. Imam tri sinove, ki so mi zrasli čez glavo, ker so pojedli veliko čokolina. In zato so prve zgodbe, ki sem jih napisala, govorile o mojih sinovih. Da pa ne bi bili oni vsega krivi, je nastala Mici. In tako je bila Mici vsega kriva. To je tale knjiga o Mici in vam bom prebrala en odlomek iz knjige. Kar začetek zgodbe. Mala pošast Mici je ždela na polici v trgovini z igračami in se delala, da je čisto navadna igrača. Takrat je v trgovino vstopil moj stric Zlatko, ki je kupoval darilo za moj rojstni dan. Všeč mu je bila igrača z dolgo rožnato dlako, velikimi zelenimi očmi in kratkimi rokami in nogami. Kupil je Mici. Zvečer, ko so gostje odšli z zabave, sem Mici postavil na nočno omarico. Tedaj je začela zavijati z očmi in migati z ušesi. Ja, saj si živa, sem vzkliknil. Ne, nisem živa, ampak Mici. In povem ti, Šima, da ni prav nič udobno spati na nočni omarici. Ali ne bi mogla spati pri tebi? Tako sem jo vzel k sebi, jo pokril in zaspala sva. To noč sem slabo spal, kajti Mici se je ves čas premetavala, lezla enkrat k mojim nogam, drugič mi je dihala v ušesa, potem mi je zlezla za pižamo in nazadnje je potegnila odejo z mene. Prava pošast, čeprav majhna. Zato sem izjutraj napravil posteljo iz škatle za čevlje. Oblepil sem jo sličicami, vanjo sem položil majhno odejo in majceno blazino. Mici, kako ti je všeč? Sem jo vprašal. Všeč mi je, zelo je lepa, je rekla Mici. Kdo pa sta ta dva? To sta Pujsa, Kapo in Bundo. Ampak ona dva sta pa iz čisto druge zgodbe. O tem boste več vedeli kdaj drugič. Nasvidenje!